da našeg kluba čim je trebao uvoravao, on je izdavao odložbu o priznanju nedavnjima nedavnostima. Znamenu da se hoće V knjižnici Mirjana Jarca Novo mesto smo v bistvu v čast dnevu dostojnega dela, ki ga obeležujemo 7. oktobra na pobudo Andragoškega centra Slovenije pripravili dogodek, katerega smo poimenovali Ko ostaneš brez zaposlitve. Predvsem smo to naredili nekako na temelju 4 kratkih filmov, katere je posnel Andragoški center Slovenije z naslovom Primeri dobrih praks. V teh filmih naj bi posamezniki, tako tisti, ki so zaposleni, pa tudi tisti, ki niso zaposleni, dobili številne informacije, na kakšen način se lahko znajdejo, ko ostanejo brez zaposlitve, oziroma če ostanejo brez zaposlitve. Na dogodek smo povabili tudi goste, nekateri so sodelovali pri sami produkciji filmov, nekatere pa smo povabili zato, ker so tudi neposredno oziroma tudi posredno povezani za samo tematiko. Z nami bodo predstavnica Andragoškega centra Slovenije, gospa Ajda Turk, predstavnica Rica Novega mesta Tina Sternat, predstavnici Zavoda za zaposlovanje, gospa Tatjana Muhič in gospa Erika Matko, predstavnici ZIK Črnomlja, magistra Irena Bohte in pa Nada Babič Ivaniš, In pa za konec bo z nami tudi gospod Pavle Novak iz Šentjerneja, on pa je v bistvu eden izmed udeležencev, ki je tudi sodeloval v samem programu in praktično tudi nastopajoči v filmu. Spoštovane gostje in spoštovani gost, tudi spoštovani obiskovalci, lep pozdrav v knjižnici Mirjana Jarca Novo mesto. Današnji pogovorni večer oziroma sezone še dan popoldne smo pripravili nekako v čast dnevu dostojnega dela, katerega obeležujemo nekako tudi v Sloveniji 7. oktobra. Pripravili pa smo ga na pobudo Andragoškega centra Slovenije, ki je izdal zbirko 4 filmov z naslovom Primeri dobrih praks z področja izobraževanja odraslih. Ti filmi imajo svoje naslove in so priložnosti so, stkane zgodbe, svetovanje za znanje ter z roko v roki.